V seriji dokumentarnih filmov Zgodbe lovcev bomo skupaj z lovci odkrivali njihovo naravovarstveno vlogo in njihove poglede na velike zveri v naravi. V tokratni zgodbi bomo prisluhnili legendarnemu lovcu Maksu Konečniku, čigar spomini nas bodo popeljali na njemu tako ljubo Kočevsko. Zgodbe lovcev. Legendarni Maks. V meni je bil lov vse, nič druga, samo lov. Videli risa na cesti Rajhenov Janez Korča ob 17. uri popovdan. December sledil risa pri Debeljelki, mrhovišče, prišel iz smeri Pragozda, nazaj smer pod stene. Kmetom nisem mogel vsem narediti dobro. Če si odkazoval slab les, ni bil zadovoljen, če si odkazoval debele, sem rekel, spet nisi naredil po gozdarski liniji prav. In sem rekel, to jaz grem zdaj samo hlovstvo. In sem 64. leta se odločil, da grem v Kočevje. Kočevje sem pa dobil po sami sreči revir Rok. Najvišje gor, ali? To je bilo pa moje največje naključje, da sem živel 25 let med volkovi, medvedi, riz. Maks opisuje, koliko odrekanja in ustrajnosti je bilo potrebnih pri zagotavljanju krme za lovne vrste. Najhujše je bilo v košnji, ker jaz sem začel kositi vse te travnike v obrobu Rajhenava, teda sem vse jaz k sebi pa za krmišča. Ne? Travniki so bili zapuščeni, bilo treba vse trne posekati, vse počistiti, kamne, vse, da si pol lahko, prej smo kosili na roko, vse ročno košno. Pol smo dobili eno burno italijansko kosilnico, kot je tak pajtla, da so ti vse živci popustili. Sem rekel, tega, s tem jaz se rajši na roko kosim. Prvo, kar je bilo moje delo, že drugo leto sem začel postavljati krmišča. Za seno. Ko sem naredil eno krmišče, ni bilo dosti, gremo naprej. Ja, 60 ton se lahko spraviti. Pa so pomagali Janez, pa punce, Nada, pa Sonja, Marija ni toliko. In smo se vsi mučili pri košnji, švicali. So rekli, bomo šli kdaj na Kolpo, na dopust. Sem rekel, ja, drugo nedelo. Prišla druga nedela. Spred ni bilo časa. Enkrat sem šel na dopust na morje, smo šli cela familija. In sem jaz 3 dni sem zdržal tam. Sem rekel, vi kar bote, jaz grem nazaj. In sem se pelil skozi revir, je že medved čakal tam na krmišču. Ja, tako je bilo. Lovci so velik del svojega časa namenili zagotavljanju preživetja lovnih vrst. Lov v širšem smislu je tako predstavljal strast, način življenja in osrednje bistvo v življenju lovca. Ruk je bil zaspan. Enkrat v žlebo sem rekel, ne morem več peljati, tako sem bil zmaten. Pa sem se peljal 100 metrov, sem se že v skalo zabil. Ker sem bil tako utrujen. Pa še voziti mrhovino. Ni bilo dneva, da jaz ne bi šel s Volkswagenom v mesarijo, tam, ko mečejo odpadke, kontejner. Noc sem zlezel pa ven metel v prikolico Volkswagena, da sem pelil na mrhovišče. Enkrat sem imel slučaj znotr prebiral, kar je za medveda, kaj ni, in so mi mesarji zalili cel tisto žlebojno na glavo za vrat. In jaz kaj sem druga. Tiho sem mogel biti, če ne bi pa rekli, kaj pa išeš tu noter. Nimaš kaj iskati tu noter. To je me najbolj spominil, ko sem dobil cel ajmor tiste žlemoljke na glavo. V preteklosti je bil lov na volkove dovoljen brez omejitev. Zgodbe preteklih dni govori o vztrajnosti lovcev stare šole. Volke sem pričakal, še pa še.
Najbolj mrzla noč, ko je bila v rogu, nisem šel na čakanje, sem na balkonu. In je volk zatulil pod hišo, jaz pa dol, tiste mraze pa v avto, Volkswagen pa v Reichenau, pridem v vas, pustim avto, pa grem dol na Prežo en kilometer. Tam je eno lipo in tam sem zmrževal, volka nisem več slišal. Ob 11. sem enkrat slišal, je še zatulil, smer moje hiše lovske na Trnovc, pa tiho. In jaz skoraj nisem mogel do avta, tak mi je zeblo. Pridem pa domov, pa žena pravi, ti si norc. Volka čaka, zunaj volk pa tu pod hišo okoli tuli. Ja, sem rekel, tak je jaga, ne? Ne mora biti zmeraj uspešno. Zaključimo z Maksovo nežnejšo platjo in sočutjem, ki ga goji do vseh živih biti. Mene skrbi samo to. Prvo bi mogli narediti prehode čez te useke, kjer gre cesta. Naprimer Ribnica, Kočevje, Jasenca. Jasenca je tak usek, kamen, levo kamen, desno kamen, gor je vas, tu je vas in žval više prehode, kjer ima okritje. In tam bi mogli narediti, vse ni tudi treba, ne vem kaga, betona dele. Ma cesne dolge položi čez, čez pukl, pa da bo šel, pa tam krmit, bo šel Prešič, bo šel Jeljen, vse žval boš tam šlači. To bi bilo prvo, kar bi mogli mi prej narediti, prej da bomo rise dobili, če bomo dobili.